Naše telo je sestavljeno iz 60% vode. A se pogosto ne zavedamo, kako zelo je to naše krhko telo odvisno od električne energije, ki nas spremlja na vsakem koraku. Dobro jutro! Zato je za sodobno družbo aktivnih državljank in državljanov življenjskega pomena, da je električna energija na voljo vedno, kadar jo potrebujemo. In natanko to je poslanstvo podjetij združenih v skupini GEN. GEN – zanesljiva, varna in konkurenčna oskrba z električno energijo. Če pogledate iz vesolja, nas boste našli ob reki Savi. Sava ni le najdaljša slovenska reka, je tudi zelena žila skupine GEN, saj so ob njej ključne proizvodne zmogljivosti slovenske energetike. Savske elektrarne Ljubljana, hidroelektrarne na spodnji Savi, termoelektrarna Brestanica in nuklearna elektrarna Krško. Ja, električno energijo proizvajamo iz trajnostnih, nizkooglični virov. Vodne, jedrske in sončne energije. A naša najdragocenejša energija je znanje. Desetletja vrhunskega inženirskega in upravljavskega znanja se zrcalijo v naših tehnoloških rešitvah in sprejemanju vizionarskih odločitev. Skupina GEN je z učinkovito in varno proizvodnjo temeljni gradnik stabilnosti elektroenergetskega sistema Slovenije. S podjetjem GEN-I in njegovimi podjetji za trgovanje in prodajo električne energije je skupina aktivna v širšem evropskem prostoru. Pomembna strateška dejavnost skupine GEN so vlaganja v optimizacijo obstoječih in razvoj novih proizvodnih zmogljivosti. Tako zagotavljamo zadostne količine električne energije za slovensko industrijo in storitve in zmanjšujemo energetsko uvozno odvisnost Slovenije. S širitvijo jedrskih proizvodnih zmogljivosti lahko bistveno prispevamo k energetski samozadostnosti, konkurenčnosti gospodarstva in javnega sektorja, kar vse prispeva k kakovosti življenja. Mar ne gre ravno zato našim bliskovito švigajočim mislim? Za prijazno življenje. Vsak dan znova. Skupina GEN. Čista energija za svetlo prihodnost.